Moje mnenje je, če želi nekdo bogatiti, ko jaz ne bi svetoval, da bi šel v politiko. Če dobro služi, te si pa izberi kakšno drugo, ne, zadevo. Najbolj nevarno je, če gre nekdo v politiko zaradi koristi lastnih. Vseeno je premožen, ni premožen. Skratka, motivi, zaradi česar se odloči, da gre v politiko, so po mojem mnenju ključni. Celo bolj kot to, koliko ima, ne. Ne, seveda, Slovenija ima problem tega hahljanja, ne. Mislim, ni večjega, bi rekel, poleg orgazma imate samo še ta užitek, ne, da gledate potem, koliko zaslužijo in koliko imajo drugi, ne. To je res, ne. Ampak tukaj pa ta vloga medijev, da tega ne osmišljujejo. Mnogokrat smo dobili nazaj odzive raznih PR-ovcev, PR-ovskih služb, da nas ne skrbi, kaj boste vi naredili s temi podatki. Nas skrbi, kaj bodo drugi mediji naredili s temi podatki. Že če si bogat, ne, to ne sme biti škandal, no, to hočem Tako reči, ne. je, tako je. In to je pri nas problem. Dokler dolgo bo bogati lahko samo na nezakonit način, dokler bo ta obša psihologija veljala, bo dilema, bo pad na obeh straneh, ne. Ti se bojo bali sporočati podatke, da ne bi stigmatizirali, da ne bi bili stigmatizirani, ti pa jih bojo stigmatizirali, ker podatkov ne pridejo, ne. To je čisto legitimno, da ko se sprejema zakon, da se dogovarjajo, da se usklajuje in tako naprej, ampak če to delajo za lastne koristi, za koristi svoje družine, za koristi svojih otrok, za, bom kratko rekla, za zlorabe, ne, potem pa to popolnoma druga zgodba. Malce tega oni krijejo z ideologijo. V tem smislu, ne, levica krade, ne, na vse načine, zato mi se moramo med sabo povezati in sami sebi to zorganizirati, da ne bi pravzaprav levica ali pa tisti drugi kradli, ne. Ne vem, Šupa, ki je prijavljena kot Šupa, pa nima gradbenega dovoljenja, pa si poslanec naredi vikend, pa potem doseže, da dobi Ja. gradbeno dovoljenje. To je tipična zloraba. Zakaj jaz mislim, da je važno, da se ve, ne, kakšno premoženje imajo funkcionarji? Preprosto zato, ker ta transparentnost seveda tudi pomeni dejstvo, da bo vsakdo trikrat premislil, ali bo se lotil kakšne akcije, ne, pridobivanja premoženja na, kot temu pravim, nelegitimen način. To je zelo pomembno.